Gregor, šestič zapored vam je uspelo pripraviti, organizirati turnir, ki je za slovenski tenis verjetno morda še bolj pomemben, kot se zdi, glede na same številke. Ne samo, da nam je uspelo pripraviti ga, ampak tudi nadgraditi, ne samo, kar se denarnega sklada tiče, ki se je dvignil za 50%, ampak tudi, kar se tiče recimo kadrovskih zmožnosti igralcev, nastopajočih, kvalitete tenisa, v končni fazi tudi nastopajočih na teniškem festivalu, kjer je vsako leto več otrok, približujemo se magični številki 1000 tekmovalcev v enem tednu. Tako da ja, na vseh nivojih v bistvu rastemo, smo zelo ambiciozni, kar se tega največjega poletnega športnega dogodka tiče. Zelo pomemben dogodek za slovenski tenis, uvršča se takoj za ATP Umagom, ki je sicer neprimerno večji, ampak v tej regiji, blizu in šire, je vse pomembnejše, vse večji, vse širši v končni fazi tudi, kajti poleg samega tenisa, športnega dogajanja, nudimo tudi glasbeno-zabavne večere. Če bi sedaj nekako vsemu sledili še dosežki slovenskih teniških igralcev, bi bilo že preveč lepo. Ja, vsekakor, če temu rečemo kičasto, če ste na to ciljo, ampak ja, prvo leto smo imeli vse štiri tukaj, pripeljali smo jih čovnom, če se spomnite, in izgledali vse glamorozno. Podobno temu so tudi potem odigrali, vemo, da je Blaž in pa Grega sta zmagovala v samem začetku. Žal tega vala v bistvu in pa začrtane strategije nismo zajahali, če temu tako lahko prenesenem pomenu povemo. Mi gremo naprej, tekmovalci pa so, niso in tako naprej letos. Sploh, kar se tega tiče, v bistvu nekako recimo temu nimamo sreče, ker se je Blaž Kavčič odločil igrati serijo, ki je turniral na Kitajskem. Blaž Rola, nažalost, hudo zbolel. Za Bedeneta pa Aljaža pa je jasno, da se je že pred časom odločil, da ne igra več turnirjev na tem nivoju, tako da najboljših treh žal med nami nijamo. Je pa potem med nami vse ostala falanga na čelu z Tomom Kočevar-Dešmanjem, ki bo nastopil na turnirju, zastopil naše barve, so v glavnem turnirju in držimo pesti za njih in jih podpiramo.